V redu. Najprej hvala za enkrat avtorju, zdaj pa vabim novinarje za novinarsko vprašanje. Ja, Aleš, izvolite. Ja, hvala lepa za vaše vprašanje. Glejte, v bistvu ljudje, ki smo spremljali to zadevo vi poklicno, jaz iz tega publicističnega vidika, ni dobenih razhajanj pa dobenih dvomov. Ljudje še zdaj zamenjujejo raziskavo, ki se je začela v sami Patrii strani finskih kriminalistov in pa seveda z velikim pokom, ki je bil sproduciran za to, da se vlad Janeza Janšo. Doben nikoli ni trdil, da se afera ni začela v Patrii, kjer so našli dokumente tudi iz tega egipčanskega posla. Del, ki pa govori o samem velikem poku, ki ga je to, ko omenjate, tega Aleksandra Luca napovedal, pa gre dejansko za tisto, za tisti izvirni pok, ki je bila v kontekstu obtožbe, lažnive obtožbe, ki naj bi govorila o tem, da je Janez Janša ravnal koruptivno. Tukaj v knjigi Stati 2 je ta razmita dokaj dobro postavljena, se točno vidi, da tudi avtor sam, se pravi jaz, ne govorim o tem, pa tudi sam obtoženi, če rečem narekovaj, Janez Janša nikoli ni govoril, da so zdaj čisto vsi akteri od finskih kriminalistov v tem komplotu sodelovali. Ne, ampak pa če se vrne, vse afera sama, ki govori v kontekstu obtožbe Janše, se ni začela za to napovedjo. Takrat je bila samo napoved. Začela se 10. aprila 2008, ko je Drago Kos pričal na Finskem. Takrat se je začela afera v smislu pritaknitve imena Janeza Janša v to afero. Vse pred tem pričanjem ni Janez Janša predstavljal dobenega aktivnega akterja tukaj noter. In seveda tudi štabni dokument, ki so ga našli na Finskem, je predstavljal v smislu Janeza Janša en veliki vprašaj, ne pa dele rešitve. Tako da tukaj moram čisto jasno povedati, da gre za dve različni stvari, za rečemo realno afero, ki se začela na finski Patrio, in za umetno stvarjeno afero, ki pa je kolumnirala v tej resnici o Patrii. Tukaj to moramo ločiti. Ne? Ja. Ja. Srečno, hvala. Ja. Ja, v bistvu, hvala lepa za vprašanje.
Naj vas popravim, leta 2006 na lokalnih volitvah sem za svojo listo sodeloval na volitvah. Maribor, naš dom, ni imela dobene veze z Pivčevo listo. Kot drugo, pa ti moji svetovnozorski preference do politične opcije so jasne. Jaz sem ves čas odkrit simpatizer te pomladne opcije, desno-sredinske, ampak ko govorite, povezujete to mojo opredelitev za knjigo, nima dobene veze, kot sem rekel, gre za neodvisno novinarsko raziskavo, ki je operirala z javno dostopnimi dokumenti in medijskimi zapisi, gre seveda za kredibilnost, zdaj seveda, če slovenski novinarji bolj manj tudi sebe smatrate za kredibilne, v tem korpusu teh virov so medijske objave predstavljene 80%, tako da mislim, da tukaj seveda ne moremo teh dveh stvari povezovati. Ja. Katere? Ne, vse simpatizer sem bil vedno. Še kakšno vprašanje? Prosim. Potem bi se vam pa zahvalil za udeležbo na tiskovni konferenci. Hvala. Hvala lepa.